sem Matic Seferovič, sem pomočnik pri selekciji U15 in od letošnje sezone naprej glavni trener selekcije U10. Kot trener sem tukaj že tretje leto, ni pa to moja prva povezava z nogometnim klubom Domžale. V Domžale sem prišel s 15 oziroma 16 leti v kadetsko selekcijo. Takrat je klub tudi začel malo več pozornosti namenjati mladinskim selekcijam. Cilj je bil takrat pripeljati kadetsko in mladinsko selekcijo v prvo ligo. Ko sem bil prvo leto član mladinske selekcije, nam je to tudi uspelo. In naslednje leto smo se tudi obdržali v prvi ligi, kar prej ni uspelo še nikomor. Takrat smo v mladinski selekciji igrali več ali manj samo fantje iz Domžal oziroma okolice. V tej selekciji je igral takrat tudi današnji športni direktor Matej Oražen. Po končanem mladinskem stažu sem odšel v Ihan, kjer je bila takrat nekakšna druga ekipa Domžal. Takrat smo se mladi fantje kalili v tej drugi ekipi. Od teh igralcev recimo je igral tudi Tim Loduka, Džengis Čavševič, Denis Mešanovič, ki so na to kasneje vsi igrali v prvi ekipi. Takrat je bila zelo dobra energija med nami. Zelo malo nam je zmanjkalo takrat za drugo ligo, ampak smo si nabrali ogromno izkušenj za nadaljne karijere. Kasneje sem prestopil v prvo ekipo Domžal. Z njo smo bili enkrat podprvaki, dvakrat smo se uvrstili v finale pokala. Enkrat smo ga tudi osvojili, kar je bilo takrat za klub prvič. Kot zanimivost lahko povem, da je bil trener takratne ekipe Darko Birjukov, ki je danes trener mladinske selekcije. Igral pa je Žuninjo, ki pa je danes pomočnik Birjukov v mladinski selekciji. Ponosen sem, da sem bil del te zgodbe, ki smo jo takrat spisali. Nogometni trener sem postal zato, ker imam rad nogomet in me spremlja že celo življenje. Od letošnje sezone naprej bom tudi prevzel ekipo selekcijo U10. V svoji igralski karieri sem pridobil kar nekaj izkušenj. Moram omeniti, da zadnje dve leti sodelujem tudi s Miletom Stankovičem, od katerega sem se tudi veliko naučil. Tako da bom lahko prenesel svoje znanje tudi na mlajše igralce. Še bližje, bližje! Ja, Tijan, še Tijan! Mladim igralcem bi priporočal, da veliko trenirajo, da poslušajo trenerje, svojo družino. Tudi če ne bodo uspeli kot profesionalni igralci, bodo tukaj navezali prijateljstva, ki jim bodo ostala za celo življenje. Hvala Mateju Ražmu, Javorniku in ostalim v nogometnem klubu, da so mi omogočili postati trener v nogometnem klubu Domžale. Za mene in za moj osebni razvoj si ne bi mogel želeti boljšega kluba.